gostil razstave Lovski pastiri slikarja Milana Samarja. Pred nami je prijeten večer v družbi predanih umetnikov in ljubiteljev umetnosti. Želim vam, da vam današnje druženje ostane v lepem spominu, sedaj pa prosim magistra Lada Bradača, podpredsednika Lovske zveze Slovenije, da pozdravi vse navzoče in pove nekaj besed o nadarjenem umetniku, čigar pastiri so okrasili stene našega dela. Hvala lepa. Spoštovane obiskovalke in obiskovalci, prvo vesel sem, da lahko grem še četrto razstavo na teh prostorih. Ko smo se pogovarjali, kaj narediti z Lovsko zvezo Slovenijo s tem našim trpljivim objektom, ki je na nek način simbol teh naših slovenskih lovcev, ki so ga s svojim denarjem opremili, uredili. Mislim, da je ta prostor našel svojo dušo, našel je svoj prostor. In prav veseli smo, da v bistvu lahko tukaj organiziramo taka prijetna in pomembna druženja, kot je recimo ta kulturni dogodek danes. Jaz upam, da bodo te dogodki postali stalnica te naše organizacije Lovske zveze Slovenije, da bomo z njimi še nadaljevali. Seveda pa nam je danes posebej v čast, da v teh prostorih pustimo izjemnega slikarja Milana Samarja. Milan Samar, oblikovalec, grafik, fotograf, slikar in tudi lovec. Od nekdaj, če pogledamo njegovo zgodovino, preteklost, je rad risal. Jaz mislim, da imamo izjemno srečo, ki jo nimamo vsi, da lahko združimo svoj hobi, svojo strast, v bistvu z svojim virom preživetja. Da tisto, kar imamo v srcu, da tisto delamo z vso svojo strastjo in v bistvu od tega lahko potem na nek način tudi preživimo. Redki smo, da nam je to dano. Več kot desetletja je risal animirane filme za TV Slovenija, za Slovensko akademijo znanosti in umetnosti pa pripravljal slike skupanim. Njegova natančnost, ki jo pogledate po teh slikah, vam verjetno pojasni, zakaj je lahko upravljal tako delo. Zato morate biti pač dan. Daleč največ je seveda risal na svojem dnevnem delovnem mestu v propagandnem oddelku Kolinske, kjer je oblikoval embalažo različnih izdelkov. Za svoje oblikovalske dosežke je prejel številne nagrade. Jaz mislim, da jih tukaj ne bomo štel, verjamem pa, da po teh slikah, ki jih pogledate, veste, zakaj jih je dobil. Z oblikovanjem se ukvarja še danes. Jaz ga poznam mesec za mesecem, ko v bistvu ureja, kot tehnično ureja revijo Lovec. Predan natančen je, tisti, ki berete revijo Lovec, pogledate na drugo stran, na desni strani levo spodaj, tehnični urednik Milan Sama. Zato sem počaščen, da je nadarjen umetnik, čigar dela predstavljamo danes, član naše zelene bratovščine in da se je odločil razstavo pripraviti tukaj, pri nas. Njegovi lovski motivi, ki jih je tako spretno ujel med steklo in okvir, navdušujejo številne ljubitelje umetnosti. Jaz sem prepričan, da navdušujejo tudi nas, tukaj prisotne, in upam, da bomo v tem prijetnem dogodku in druženju še naprej uživali, zato vam želim prijeten večer. Predvsem pa bi se želel ob koncu zahvaliti vsem tistim, ki so se potrudili in pripravili ta dogodek. Hvala lepa. Predstavljajo vrhunski glasbeniki, eden med njimi je tudi Milan Osim, Grega Samar. Zdravljamo. Družbo mu delajo Nermin Puškar,
Da smo živali. Ne
Thank you.